Dobro dan, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Danes jaz mislim, da prezentacijo vidite, če se ne motim, ja? Okay, predstavljal vam bom nekaj naših izkušenj, tako kot je Maruša že napovedala, namreč na fakulteti za organizacijske vede že od leta 2011-2012, to je študijskega leta, uporabljamo v bistvu kombiniran način učenja in sicer izvajamo 50% izobraževanja online. Poudarila bi tukaj, no, mogoče še to, da imamo, mislim, da tudi kot edina fakulteta na naši univerzi blokovni način študija, kar pomeni, da mi v bistvu izvajamo recimo sinhrono 2-3 predmete v obdobju 2 do 3 mesecev in po zaključeni izvedbi potem nadaljujemo pač z naslednjimi predmeti. Tako da mogoče je to ena specifika, pa bodo mogoče kakšne stvari pa pri vas drugače lahko uporabljene, ampak vseeno mislim, da smo si v teh letih nabrali že kar nekaj izkušenj, pa da lahko marsikaj uporabnega tudi mogoče za koga drugega še predstavimo. Zdaj mi smo se z Moodlom prvič srečali v letu 2004, takrat smo v bistvu študenti naredili lokalizacijo, se pravi, smo prevedli Moodle v slovenski jezik, in ga tudi postavili takrat interno na fakulteti in, od takrat naprej ga tudi učinkovito uporabljamo, se pravi, še preden smo začeli z e-študijem, smo imeli že v Moodlu določena gradiva. Sicer smo pa potem od leta 2007 se pa pridružili tudi tej, skupini oziroma platformi e-študij, ki jo ponuja Univerza v Mariboru. Ne glede na to pa kljub vsemu v laboratoriju za kakovost in testiranje programske opreme še vedno, hkrati uporabljamo tudi naš lokalni Moodle, zato ker zraven delamo še nekaj raziskav pač o tem, kako se študenti odzivajo, imamo malo več dostopa do, meta podatkov in lažje te analize delamo. Od leta 2013, ko je Moodle integriral videokonferenčni sistem BigBlueButton, smo uporabljali tudi že videokonference, tako da za nas v bistvu ta prehod na Teams, ki smo ga imeli takrat, v obdobju korone, v bistvu ni bilo nič novega in so naši študenti to zelo enostavno sprejeli. Torej, kot rečeno, Moodle pa BigBlueButton v laboratoriju za kakovost in testiranje programske opreme uporabljamo že kar nekaj časa in v bistvu ga uporabljamo recimo za 3 različne namene. Prva je vsekakor študij, torej lokalni Moodle za nekatere od predmetov, potem ga uporabljamo tudi v okviru projektov in pa še ostalih aktivnosti v okolju, se pravi, Moodle uporabljamo tudi za recimo seje, za podporo sej katedre, ali pa za delavnice, ki jih izvajamo z dijaki, potem za krožke, ki jih imamo, za razno razne akreditacije, ki jih ponujamo za študente in pa seveda tudi vse projekte, ki jih izvajamo, v bistvu izvajamo s podporo Moodla kot neke sodelovalne platforme. Mogoče, če se za trenutek ustavim še pri tem, kaj pravzaprav je kombinirano učenje in kako smo se pri nas tega lotili, pa kakšni so tisti izzivi, ki se tukaj postavljajo, ne. Kot vemo, pač gre pri kombiniranem učenju za to, da imamo 2 različni metodi. Ena je tradicionalni način učenja, ko v predavalnici ali pa podajamo osnovno neki klasičen način. Drugo je pa e-izobraževanje, ko v bistvu na neki način nadomešča to tradicionalno učenje, in zajema različne komponente, to so zdaj lahko videoposnetki, podcasti, preverjanje znanja, razne aktivnosti, ki jih študenti izvajajo, pri tem pa so lahko fizično in pa časovno ločeni od predavatelja oziroma od tistega, ki vodi izobraževanje. Pri nas se je izkazalo v bistvu sicer v redu, nekaj smo bili, omejeni s tem, kakšno tehnologijo smo imeli na voljo, ampak dejansko se je izkazalo, da je ta izbira najustreznejšega pristopa za to kombinirano podporo kombiniranega učenja kar velik izziv. Prva stvar je bila ta, kako ugotoviti, kakšno razmerje med, aktivnosti, ki so podprte z IKT-jem oziroma e-izobraževanjem in pa tradicionalnimi aktivnosti so primerno oziroma kakšno razmerje je primerno, katera orodja naj bi uporabili na kakšen način, potem katere vsebine si je sploh mogoče podpreti z IKT, a ne, mogoče nekaterih niti ni na tak način, da bi bile koristne oziroma da bi imele neko dodano vrednost za študente, kako študente spodbuditi k temu, da bodo dejansko opravljali te naloge, ki smo jim jih dali, ali pa da bodo dejansko si ogledali tisto, kar jim priporočamo,
Koliko predznanja za to potrebuje sam izvajalec predmeta in ali so dejansko za to usposobljeni vsi študenti za uporabo IKT v takem obsegu? No, na ta vprašanja bom skušala tudi danes tekom te predstavitve malo odgovoriti, mogoče pri vsaki aktivnosti posebej. Če za začetek povem to samo razmerje med IKT aktivnostmi oziroma med e-študijem in pa tradicionalnim študijem, smo mi tekom vseh teh let ugotovili, da določeni predmeti, to gre predvsem pri metodoloških predmetih, gre za to, da nekih vsebin pač ni mogoče tako kvalitetno podpreti v e-obliki, seveda v času COVID-a smo bili tako ali tako vsi primorani to izvajati v e-obliki, sicer pa v bistvu je bilo ugotovljeno, vsaj pri nas, da te metodološki predmeti zahtevajo več časa študenti v predavalnici, kot pa ostali predmeti, pri katerih jim lahko lažje nekatere vsebine prilagodiš. Tako da smo s časom tudi to razmerje, ne, ko smo štartali, smo 50-50, smo potem to razmerje pri nekaterih predmetih dejansko spremenili, ker metodološki predmeti, kot rečeno, zahtevajo več interakcije v učilnici, več spremljanja dela posameznega študenta in pa študentov kot skupine. Katera orodja, kot rečeno, smo bili omejeni s tem, kar smo imeli na voljo, se pravi Moodle in pa ostale tehnologije, ki jih bom v predstavitvi še predstavila. Načeloma lahko rečem, da ali lahko vse vsebine podpremo z IKT. Jaz mislim, da tudi to, kar je prinesla zdaj korona, da smo ugotovili, da dejansko res vse vsebine lahko podpremo z IKT na tak ali drugačen način. Študente pa spodbujamo predvsem s tem, ne samo s tem, kot je pač v tej obdobju permisivne vzgoje navada, da jim dajemo neke nagrade, dodatne točke, karkoli, ampak s tem, da jim podajamo povratne informacije in da z njimi pri tem tudi sodelujemo. Predznanje IKT-ja je kar en izziv, ko ga recimo predvidevamo, da nima vsak izvajalec, zato mislim, da tudi tukaj dobro skrbijo pri nas na univerzi, ki nam ponujajo več različnih izobraževanj in moram reči, da sem si jaz tudi temi izobraževanji pridobila določena znanja, da sem stvari, ki jih pač uporabljam zdaj v pedagoškem procesu, lahko bolj konstruktivno in pa učinkovito tudi uporabljam. Za IKT ali so študenti usposobljeni za to, pa mislim, da zdaj v zadnjih nekaj letih pač smo imeli ta preskok, ko so bili primorani se usposobiti in to niti ni več tak problem, kot je bil mogoče pred časom. Zdaj bi šla pa jaz mogoče kar na konkretne vsebine in sicer na to, da moramo najprej za to, da pač v izobraževalni inštituciji ponudimo neke vsebine preko s pomočjo IKT orodij potrebujemo v prvi vrsti neko spletno učilnico. Ne? Mi imamo vsi spletno učilnico e-študij, imamo pa en mal specifičen izziv, namreč te naše spletne učilnice vsaj pri nas gledajo od vsakega profesorja ali pa še celo za vsak predmet pri nekem profesorju malce drugače. Tukaj imam predstavljenih 5 različnih primerov, predmetov, do katerih imam sama dostopa, ne? Kako pravzaprav posamezniki razporejajo aktivnosti v spletni učilnici. Načeloma se nekdo drži vsaj svojega sloga, ampak včasih se pa to tudi malo potem prilagodi. Ne? Nekateri izvajalci vsebine bolj strukturirajo, drugi manj in mi smo tudi v okviru fakultete že v letošnjem letu recimo pripravili ene standarde, katerih se more držati vsak izvajalec, da imamo čim bolj strukturirane te spletne učilnice. Poleg tega imamo pa še na univerzi eno zelo uporabno zadevo, ki se ji pa reče šablona Univerze v Mariboru. In sicer šablono ponuja pač naš center za izobraževanje, ki tudi organizira tale dogodek. In šablona lahko rečem, da je eno zelo dobro izhodišče za pripravo novega predmeta v spletni učilnici, medtem ko če imate že predmet v spletni učilnici, vam pa šablona pol mal lahko vrsten red podre ali pa vam mal ponagaja, ampak ne glede na to, je zadeva zelo koristna, zelo uporabna. In sicer predvsem zato, ker nas opomni na raznolikost aktivnosti, ki jih lahko vključimo noter v našo spletno učilnico. Se pravi, tam imamo različne stvari, različne, kako uporabljati konce, kako uporabljati slikce in kako tudi posamezne aktivnosti strukturirati, da bodo vsaj približno podobne.
In moram reči, da kot pač uporabnik te šablone lahko samo pohvalim njeno uporabnost, predvsem se pravi, ko postavljamo nek nov predmet v spletno učilnico. Naslednja stvar so pa tiste osnovne stvari, ki jih potem v spletni učilnici uporabljamo in verjamem, da tudi vsi od vas tudi to že na tak ali drugačen način uporabljate oziroma uporabljamo. To so datoteke, mape, povezave, ki jih imamo v spletni učilnici. Mislim, da tukaj ni nobenih posebnih komentarjev, pač fajn je, če so lepo strukturirane, če imamo neko zaporedje, da ga študenti lahko dojamejo, da ga lahko sledijo. Problemi, na katere smo naleteli, so pač te, da moramo redno preverjati vse zunanje povezave, ki jih imamo na teh spletnih učilnicah, se pravi, ali slučajno tisti video posnetek, ki smo ga dali, ali pa tisti tečaj ni več na voljo, ki smo ga študentom priporočili. In pa druga stvar, če objavljamo lastne video posnetke, imamo pa pač kar nekaj omejitev glede samega prostora. Ampak vse to se da z malo tehnične pomoči tudi urediti, če je datoteka prevelika, da jo malo skrajšamo ali pa da nam omogočijo upravljavci večji prostor za nalaganje. Naslednja stvar, ki v bistvu, se pravi, vsekakor tole, vse, kar danes predstavljam, mislim, da se zelo ujema s tem štirimi C-ji, ki smo jih pravkar imeli priložnost spoznati, razprave in pa mnenja. Ne, razprave in mnenja lahko v spletni učilnici omogočamo na veliko različnih načinov. Prednosti tega so, se pravi, da omogočamo tako izmenjavo mnenj kot tudi različnih dela, ne, če recimo imamo kakšen peer review, ko damo študentom, da ocenjujejo naloge eden od drugega, ali recimo, da se izmenjujejo kakšne datoteke, pri nas konkretno imamo pri enem predmetu, ko si morajo študenti izmenjati svoje javne ključe, ne, da se to oddaja na neko mesto v forum in potem lahko delajo, lahko uporabljajo informacije drugega študenta za to, da dešifrirajo neko sporočilo. S pomočjo teh razprav in mnenj lahko pridobimo marsikatero koristno povratno informacijo, ne, recimo v forumu sicer zadeva ni anonimizirana, v odzivu pa vsekakor je. Se pravi, v odzivu lahko vprašamo študente tudi potem, kako se jim je zdela sama izvedba učne enote, čisto tako recimo prosto ali pa s kakšnimi ocenami. Medtem ko v forumu običajno česar se poslužujemo, da v forum združimo pogosta vprašanja in pa odgovore, ki pač za tiste stvari, pri katerih vidimo, da imajo študenti težave. Slabosti lahko rečem, da jih v tem primeru ni veliko, mogoče je problem v tem, ker se študenti sploh to pogosta vprašanja in odgovori tja redko kdaj zaidejo, čeprav bi bilo fajn, da bi vedno, ne. Kar smo v bistvu ugotovili, je, da fajn, da če že narediš forum, da ga nastaviš tudi tako, da študenti dejansko v objavi dobijo obvestilo in lahko potem to obveščanje spodbudi študente k nadaljnemu sodelovanju. Potem ena od stvari, ki tudi verjamem, da jo večinoma že uporabljate v spletnih učilnicah, so naloge. To je ena od najbolj osnovnih aktivnosti in tudi te naloge so lahko strukturirane na različne oziroma urejene po različnem zaporedju na različne načine. Pri nas splošno velja priporočilo, recimo, da je vsaka naloga vezana na konkreten datum in da je datum tudi že zapisan, za kateri datum je ta naloga pripravljena. Zdaj, v primeru, da imamo pa več skupin, recimo pri nekaterih predmetih imamo tudi 5-6 skupin, ne, v tem primeru pa to potem malo težje izvedljivo, bi morali res veliko nalog za vsako skupino kopijo delati pa dostop omogočati. V tem primeru se pa potem pač poslužujemo samo nekega vrstnega reda, po katerem študenti naloge upravljajo in so v bistvu v okviru samih vaj ali pa predavanj obveščeni o tem, kaj pravzaprav je tisti dan na vrsti. Kakšne so prednosti? Prednosti nalog so, da spodbujamo kreativnost, da spodbujamo aktivno vključevanje študenta, medtem ko je pa ena od večjih slabosti to, koliko časa nam vzame, da dejansko te naloge potem pregledamo. Se pravi, bistvena za vsaj v našem primeru se je izkazalo kot bistvena spodbuda za študente. V redu, ena stvar je, da študentu rečeš, to nalogo morate obvezno opraviti ali pa da imajo
neke pač delež nalog, ki jih morajo obvezno opraviti, zato da lahko sploh pristopijo k izpitu, ne. Druga stvar pa je, oni tam pač se, jasno jim je, da imajo v nalogah vsebine, ki jih bojo rabili kot pripravo za izpit, ne, in pa tudi za seveda nadaljne delo in pa uspešno funkcioniranje v poslovnem svetu. Ampak, vkolikor bomo mi to avtomatizirali in študent ne dobi neke koristne povratne informacije, kmalo zgubijo ta interes. In v našem primeru se je izkazalo, da je res pomembno, da študentu pravočasno podamo povratno informacijo, se pravi, da dobi za vsako nalogo, ki jo je dal, ne samo točke, ampak tudi komentar, recimo komentar, kaj lahko pohvalimo, in pa komentar, kaj je bilo mogoče narobe, kaj bi bilo za dopolniti. In na ta način potem lahko v naslednji pač nalogi, karkoli že v naslednji aktivnosti, svoje znanje uspešno uporabi, to nadgrajeno znanje. Tako da ta povratna informacija je tista, recimo, ki nam vzame zelo veliko časa, tako da če gremo pogledat, kaj pravzaprav je pri nalogi z vidika izvajalca problem. Ok, zastaviti nalogo, jo strukturiramo na nek primeren način, pri nas imamo tudi recimo to priporočilo strani fakultete podano, kaj vse naj bi posamezna aktivnost, e-aktivnost vsebovala, se pravi cilj, navodila, kako se izvede, kje je na voljo gradivo, dokdaj je rok za izvedbo in pa na kakšen način se aktivnost ocenjuje. No, in kaj zdaj izvajalec potem, ko je enkrat to pripravil, ko je rok za študente mimo, ko so študenti uspešno oddali svoje naloge, prva stvar, se pravi, se logiraš v spletno učilnico, preneseš rešitve, ki so jih študenti naložili, pregledaš vsako rešitev, upišeš komentar za vsako rešitev, torej če študenti delajo posamezno, to pomeni za vsakega študenta v skupini, in potem to še oddaš. Torej, to vzame recimo, da pregledamo eno nalogo, kjer imate narisanih nekaj osnovnih diagramov, recimo 10 minut na enega študenta. Rešujete to seveda lahko tako, da oddajo študenti delo v skupini, ampak pri nas se je to izkazalo, da v bistvu to skupinsko delo je včasih tudi na koncu delo potem enega študenta in težko preverjaš oziroma težko zagotoviš študentu, vsem študentom enako koristno povratno informacijo. Torej, toliko o teh osnovnih elementih, se pravi datoteke, povezave, razprave, forumi in pa naloge. Zdaj bi šli pa na ene vsebine, ko pa verjamem, da jih pa večina od vas nima toliko pogosto vključena v svoje pedagoške procese, in sicer kot prvo bi predstavila interaktivne vsebine H5P. To je eden od vtičnikov in to izobraževanje imate tudi na didaktuma oziroma v našem izobraževalnem sistemu na voljo. Vtičnik, ki deluje v Moodlu in nam ponuja zelo širok nabor različnih možnosti, omogoča interaktivno delo študenta, omogoča tisto, kar recimo naloge ne, da se zadeve avtomatsko preverjajo, in omogoča še, da imate nek overview, pregled o povratni informacijo o tem, ali je študent neko zadevo rešil uspešno, manj uspešno in ali si je zadevo sploh ugledal. Te elementi imajo neko posebno ikonco potem v spletni učilnici, tako da jih je hitro in enostavno moč opaziti, pa bi jih zdaj kar nekaj predstavila. Torej, opazali boste, da večino stvari, ki jih tukaj predstavljam, ja, jaz sem habilitirana za področje informacijski sistemi in tudi na področju informatike večinoma delujem. Zdaj ravno zato, da bi pokazali, da pa ni samo informatika tista, ki lahko take vsebine, pa to področje, ki lahko take vsebine uporablja, imam pa potem v drugem delu svoje predstavitve tudi še, planirano je bilo, da bi kolegica, ki poučuje angleški jezik, tudi svoje aktivnosti predstavila, žal se nam ni mogla pridružiti. In zato sem jaz pripravila pa še nekaj predstavitev spletne učilnice, ki smo jo pa delali za področje zdravstvene nege skupaj s kolegi z tujih fakultet, pa da boste videli, da ni samo informatika tista, ki lahko te stvari uporablja. Ok, prva stvar, ki bi jo pogledali, je časovni trak. Časovni trak je ena od aktivnosti H5P, ki jo v bistvu lahko pripravimo in je super, zelo pregledno, interaktivno si lahko vse to pogledajo potem študenti, dodamo lahko noter slikce, dodamo lahko povezave,
In v bistvu res predstavlja v spletni učilnici en tak zelo zanimiv dodatek, ki je pač nekaj se dogaja. No. Kaj je pa slabost tega? Zelo veliko dela imamo, da zadevo pripravimo. Pa še ena slabost, ki so jo pri nas študenti tudi izrazili, recimo, da teh vsebin ne morejo prenesti neposredno na papir, ne, v svoje zapiske. Tako da je treba potem to res vse predelati interaktivno in si zapiske pripravljati. Bolj kot ne so se ti elementi časovnega traku pri nas izkazali kot neke informativne, kot dodatek k tistemu, kar recimo predstavimo v PowerPointu, imamo pa potem še časovni trak, da si študent lahko to tudi tako ogleda. Naslednja stvar so tako imenovane interaktivne prosojnice, kjer lahko vključujemo, se pravi, poleg teh osnovnih stvari, ki jih vidimo v vsakdanjem PowerPointu, lahko vključujemo še nekaj interaktivnih stvari, ki si jih bomo tudi pol pogledali. Zelo veliko različnih aktivnosti omogočajo te prosojnice, se pravi sprotno preverjanje znanja, odpiranje dodatnih možnosti, kolikor to želimo, dodajanje zunanjih povezav, video posnetkov in tako naprej. Spet pa je tukaj zahteva zadeva kar nekaj dodatnega dela vloženega in na žalost, čeprav zgleda zelo podobno kot PowerPoint, ni mogoče teh vsebin neposredno recimo prenesti iz enih obstoječih gradiv, ki jih že imamo v PowerPointu, ampak je treba zadevo ponovno delati. Pa poglejmo nekaj teh naših osnovnih primerov. Recimo tukaj je primer enega sprotnega preverjanja znanja v prosojnici, kjer študent takoj dobi povratno informacijo, ali si je stvari pravilno zapomnil ali ne, ali je treba še kaj ponoviti ali ne. V prosojnice, kot sem omenila, lahko dodajamo tudi zunanje povezave, označimo jih lahko na različne načine, tole je samo eden od načinov, ne, ker študent že ve, da če pa to kliknem tukaj, le bom pa odprl še eno okno, dodatne informacije dobil tam. In seveda tako kot pri vseh ostalih stvareh, ki sem jih že prej omenjala, okolikor se sklicujemo na dodatne informacije, na zunanje vire, je potrebno to redno preverjati. Potem imamo možnost tudi pridobivati neke povratne informacije, ne, tukaj ima študent neko nalogo in vkolikor se ta naloga ni bila uspešno rešena, lahko poskusi ponovno, lahko si ogleda rešitev, lahko podamo tudi na koncu recimo neke snovi en povzetek, overview tistih tem, ki jih je študent v bistvu obdelal preko celotnega gradiva, da vidi, kje je. In na koncu, kar je pa sploh zelo primerno, je pa to, da imamo mi avtomatsko generirano spremljanje dela študentov. In takoj vidimo, kdo, kdaj in pa kolikokrat je kaj poskusil, koliko je imel možnih točk doseženih, ali mu je uspelo ali ne. In je bistveno lažje pregledovati te aktivnosti, kot pa recimo nalogo, ki jo študent odda. Poleg tega, da uporabljamo te H5P različne vtičnike, recimo imamo možnost tudi dodati v Moodle še en element, ki ga imenujemo igrifikacija in sicer igrifikacija v osnovi te študent sam lahko ugotovi, kako napreduje po lestvici. Tudi to, kot rečeno, je vgrajeno v Moodle. In sicer imamo tukaj najprej definiramo, katere aktivnosti, ki jih študent v Moodlu upravi v spletni učilnici naredi, prinesejo točke in koliko točk prinesejo. Se pravi, za vsako aktivnost podamo, tako kot imamo tukaj recimo v primeru, dve točke se pridobi, ko so pogoji izpolnjeni in sicer, ko je prispevek neka naloga oddana, da odda študent primer 1, primer 2, izziv in tako naprej. No in potem, ko določimo pravila, po katerih dodelimo točke, pa določimo še stopne napredka, ki jih lahko pač poljubno poimenujemo. Recimo v našem primeru, tole je za predmet spletno programiranje, imajo študenti od tega, ko se vstopijo prvič v spletno učilnico in so začetniki, potem napredujejo po stopnjah, odvisno od tega, koliko nalog uspešno rešijo, koliko izzivov uspešno rešijo in recimo na stopni 5 je pripravljen za kolokvij, na stopni 6 je pa naredil še nekaj več, ker imamo
pač še neke dodatne možnosti, ki si lahko pogledajo zunanje vire in postanejo tako rekoč razvijalec oziroma spletni programer. Kaj bi lahko omenila pri tem level up parigrifikaciji? To, da je treba pravila zelo natančno določiti in problem je recimo pri nas pač spletno programiranje ali pa kakršen koli predmet z področja informatike lahko verjamete, da praktično nobeno študijsko leto vsebine ne ostanejo enake, se pravi, se moramo prilagajati novostim, ki obstajajo na trgu, tako da tukaj imamo kar nekaj izzivov, ki je to treba pol vedno prilagajati, vsako leto nadgraditi, tiste naloge dati ven, ki niso več uporabne, nove naloge priložiti in tako dalje. Ne glede na to pa se študentom ta zadeva kar dopade, se pravi, imajo, dobijo nek občutek, koliko so pravzaprav, koliko truda so že vložili v predmet in kaj jih še čaka, da bodo lahko uspešno uporabljali ta svoja znanja. Zdaj verjamem, da se je tudi vam v času med korono pojavila ta dilema, kaj pravzaprav, koliko vsebin smo sposobni pripraviti na novo, ali res za vse pripravimo videoposnetke, določene aktivnosti, ali pa morda neke stvari že obstajajo in so na voljo na spletu. No, dejansko lahko rečemo, da za kakšne dodatne aktivnosti lahko zelo učinkovito uporabimo zunanje vire, za utrjevanje znanja, za osvežitev znanja, ne, ker te dodatni viri bodo običajno v angleškem jeziku, za neko nadgradno snovi preponudimo jih lahko tudi samo motiviranim študentom, pač tistim, ki jih zadeva še bolj zanima, da lahko tudi raziskujejo še naprej. Ugotoviti moramo, kdo ponuja dobre tečaje in pa kje, se pravi, vemo, da na YouTube imamo zelo veliko različnih stvari na voljo in je treba pač kar selekcijo narediti, kaj je tam dejansko uporabnega. Ugotoviti je potrebno, kakšne so licence vezane na posamezne pač objave, ki jih najdemo na posamezne zunanje vire in ugotoviti, kakšne so možnosti, da te stvari ponovno uporabimo. Lahko rečem, da pri nas kar nekaj od teh aktivnosti zelo koristno uporabljamo. Zdaj Khan Academy že zelo, zelo dolgo, tudi še pred časom, preden je bila tam potrebna registracija. Khan Academy recimo uporabljamo v primerih, ko morajo študenti pri nekih predmetih, recimo na podiplomskem študiju, malo osvežiti tisto znanje, ki so ga pridobili mogoče že v srednji šoli ali pa potem na osnovah matematike, ali pa kakšne druge teme in Khan Academy ima nekatere teme zelo dobro razložene, zdaj je pač potrebna registracija, študentom priporočamo, da se tja tudi registrirajo, ampak vkolikor želijo dodatno razlago, recimo jim je tam zelo veliko na voljo. Uporabljamo tudi veliko tako imenovanih MOOC-ov oziroma zunanjih tečajev, ki so na voljo. Tudi tukaj se je običajno potrebno registrirati, zato je te vire potreben dobro preveriti. Enako velja za YouTube, čeprav ni registracije, je pa fajn, če preverimo, ali je dejansko tisti posnetek še vedno na voljo, se pravi, da redno preverjamo in pa ali so te vsebine dejansko relevantne za nas in so predstavljene na tak način, kot bi mi želeli. Mi uporabljamo pri teh naših predmetih še eno specifiko, zunanji vir Oracle Academy, v okviru katerega študenti sicer lahko pridobijo tudi certifikate podjetja Oracle, da so pač usposobljeni, da so upravili tečaj z nekega področja ali z baz podatkov ali z programiranja, karkoli, ampak tudi tisti viri recimo so toliko dobro pripravljeni, da se sicer pojavi vprašanje, zakaj bi mi to še enkrat razvijali, vkolikor pa ni potrebno. Torej, različne zunanje vsebine, kako jih vključujemo, tukaj le nekaj primerov, recimo na enem e-predavanju, kako vključujemo posnetke ali pa filme, recimo tudi mogoče, če kdo želi, a ne, zdaj ne moramo pač zahtevati od študentov, da se bodo vsi registrirali v Netflix, ampak če kdo želi, pa lahko tudi pogleda tam nek posnetek, a ne, ostali pa lahko tudi te posnetke pogledajo. En film so si v tem primeru morali izbrati, ki si ga bodo ogledali in potem napisati kratek povzetek, pa povratno informacijo dati.
Vključujemo tudi različne zunanje osebine, recimo te MOOC-i, ki jih dobimo. Tukaj je primer e-predavanja z področja zelenih informacijskih sistemov oziroma digitalnih tehnologij za trajnostni razvoj. In tukaj recimo obstaja nek odprti tečaj, ki je zelo dobro pripravljen, ima tudi video posnetke, za katere bi recimo mi porabili neskončno resursov, ki jih nimamo. In v tem primeru se mi zdi, da se kar obnese, da te povezave tudi študentom omogočimo, da jim pokažemo, kje so te stvari in pa pokažemo še pot, kam grejo lahko še naprej. Ok, videokonferenčni sistemi, kot rečeno, že od leta 2013-2014 smo uporabljali na fakulteti za organizacijske vede Big Blue Button, ki je bil integriran v Moodle, zelo enostaven za uporabo. Ustvarjali smo tudi sobe, v katerih so potem študenti lahko delali v skupinah, kadar so imeli e-predavanja. Aktivno sodelovanje smo s tem tako imenovanim poolingom, ko recimo študent postaviš vprašanje in študenti odgovorijo yes, no, recimo smo na ta način zagotavljali. In predvsem, kar se je izkazalo kot zelo uporabno, je bilo pa to, da študenti lahko v nekih primerih, mi imamo kakšne recimo v naših nalogah, si je treba namestiti kakšen program ali pa kaj takega, da jim lahko pomagamo, ker nam lahko delijo zaslon in imajo bistveno manj dela. No, v skladu s tem se je tudi izkazalo, že leta 2015 smo delali eno analizo, koliko ali obstaja neka povezava med tem, koliko so študenti prisotni na predavanjih, na e-predavanjih, ko smo jih izvajali preko videokonferenčnih sistemov in pa med tem, koliko so potem uspešni pri reševanju nalog. In smo ugotovili v bistvu, da za video predavanja se je bila ta povezava še močnejša kot pa pri auditornih predavanjih, mogoče ravno zaradi tega, ker smo jih tam lahko tudi jim pomagali, lahko so jim tudi njihovi vrstniki, ko so delili ekran, povedali, joj, pa tamle še nekaj moraš pritisniti in tako naprej. Tako da to se je izkazalo kot zelo učinkovito in ko smo 19-20 mogli preideti na, oziroma nismo mogli na, pač ponujena nam je bila možnost, da preidemo na MS Teams, kamor smo lahko ne samo tisti, ki smo v našem laboratoriju, ampak tudi ostali člani na fakulteti pa na univerzi prišli. Lahko rečem, da je bilo za naše študente to tako mala malca in tudi Teamsi so se izkazali kot zelo uporabni, sami vidite, koliko različnih možnosti za sodelovanje imate tudi tukaj, se pravi, tudi tukaj delamo skupine, tudi tukaj ustvarjamo na skupnih dokumentih in podobno. Med tem smo pa občasno še za kakšne sestanke, za kakšne posebne priložnosti študenti, za delo študenti pa uporabljali tudi Skype ali pa Zoom, ampak to danes smo v večji meri že opustili. Pri vseh teh aktivnostih, ko smo jih delali, smo študentom ponudili tudi možnost, da so skupaj pripravljali določene dokumente. Zdaj, prva stvar, ki smo jo tukaj zgodovinsko gledano ponudili, so bili Google Docsi. Pač študenti so v okviru univerzitetne inicijative vključeni v posebno skupino, kjer lahko uporabljajo vse te stvari v Google okolju, ki jih sicer tudi ne bi mogli in tam smo začeli s tem skupnim ustvarjanjem nekih dokumentov. Potem smo v Big Blue Buttonu uporabili Shared Notes, kjer so študenti lahko med tem, ko so sodelovali recimo na videokonferenčnem sistemu, še vklopili deljenje posameznih stvari. Zdaj, danes večinoma so pa to Teams ekipe ali pa OneDrive, moram reči, da pri nas se Teams ekipe bistveno bolj nekako, ne vem, mogoče smo jih samo bolj vajeni, da jih več uporabljamo, da lahko študenti skupno delajo v skupini na nekih dokumentih. Toliko o teh aktivnostih, zdaj pa še o samem spodbujanju sodelovanja študentov. Mi tudi ne samo v okviru e-študija, ampak tudi, ko smo v predavalnici, zelo veliko uporabljamo IKT, da spodbujamo študente k tem, da dobimo kakšne povratne informacije od njih. Veste, da je danes tako, da recimo, ko študente vprašate v predavalnici neko vprašanje, bo večinoma mrtva tišina, pa vsi vas bojo gledali, kada ste najbolj grozni na tem svetu. Vsaj pri naših je tako. Zelo redko dobiš kakšnega študenta, ki je pripravljen komunicirati in pa prebiješ ta led. Potem kasneje gre, ampak sploh na začetku je to težava.
In zato recimo mi uporabljamo eno orodje, ki se imenuje Mentimeter, s pomočjo katerega zdaj še tisto študentovo podaljšano roko uporabimo, a ne, se pravi, oni v tem trenutku lahko tudi aktivirajo oziroma morajo aktivirati svoje mobilne naprave. Vsi študenti mobilne naprave imajo, poskenirajo kodo, ki je prikazana recimo na prosojnici, ki se predvaja na projektorju, in vam nam podajo neke povratne informacije. Recimo tukaj je bilo vprašanje, katere e-storitve poznamo, in študenti potem odgovarjajo, mi pa ugotovimo, katere so tiste, ki so pač v tem Word Cloudu, v besednem oblaku, ugotovimo, katere so tiste, ki so najbolj pogosto, ki se najpogosteje pojavljajo, in potem v bistvu nekako sprožimo še diskusijo in veliko lažje študente pritegnem, vsaj te večje skupine, k sodelovanju na ta način, potem, ko imamo že, zdaj je generiral, je sam upisal, je sodeloval v tem procesu in potem lahko bistveno bolj, pač lažje je pristopiti do njih, no, recimo temu tako. Včasih zbiramo tudi samo kakšna mnenja, se pravi dodatne povratne informacije, recimo ali imajo digitalno potrdilo, ali ga uporabljajo, pa potem recimo temo nadaljujemo o tem, zakaj digitalna potrdila, zakaj je fajn, da ga grejo iskati, pa podobno. Pa recimo pri spletnem programiranju, kako je pomembno, kater brskalnik, kakšne so potem razlike, a ne, vedno navežemo neko temo na osnovi tega, kar z Mentimetrom pridobimo povratnih informacij. Jaz Mentimeter uporabljam do tega nivoja. Potem pa za utrjevanje in pa preverjanje znanja pa uporabljamo v prvi vrsti recimo, kolikor je to asinhrono, običajno Moodle quiz, vkolikor je to sinhrono, čeprav smo tudi že za asinhrono uporabljali, pa je to Kahoot. Zdaj, kaj so prednosti enega pa drugega? Moodle quiz je integriran v spletno učilnico, omogoča enostavno preverjanje znanja in takoj so znani rezultati. Ne, tudi študent takoj ve, koliko točk je dosegel in v bistvu ve, kje približno je njegov nivo znanja. Medtem, ko je pa Kahoot bistveno bolj zabavna. Ne, Moodle quiz bi rekel, da je tak formalen, Kahoot je pa tisti, ki je zabaven, ki spodbuja študente, ki omogoča tekmovanje in je v bistvu neka osnova za utrjevanje znanja. Kako to izvajamo? Zdaj, odvisno od tega, a smo v učilnici ali smo na e-študiju, a ne? Če smo ali pa če študentu damo kakšno nalogo, recimo, lahko nastavimo Kahoot tudi v tako obliko, da je tekmovanje asinhrono, se pravi, da vsak pač sodeluje takrat, ko želi, ampak s tem, da imamo neke barijere do kdaj. Lahko ustvarjamo posameznike ali pa skupine, naredimo tekmovanje. Zdaj, brezplačen dostop je na žalost na moje veliko razočaranje od začetka letošnjega študijskega leta zelo omejen in neuporaben, tako da sama sem še potem prešla na plačljivo verzijo. In v bistvu, kaj študenti dobijo tukaj? A ne? Študenti v bistvu se ponovno spet uporabijo svoje telefone, a ne? Kahoot quiz zahteva aktivno sodelovanje, zbudijo se, ni več monotono in v bistvu se izkaže kot zelo učinkovito in za preverjanje znanja in pa potem tudi za utrjevanje snovi. A ne? Recimo en primer. Tole je tisto, kar študent vidi, tale desni del na prezentaciji, se pravi na tabli, in potem odgovarja tole na levem delu. Se pravi, kateri je pravi odgovor. Mogoče se v prvi vrsti zdi, da tole, te stvari kot sta Menti pa Kahoot, vsaj moje mnenje je bilo v prvi vrsti, pa to ni za naše študente. Ne? To je preveč igračkanja, to je mogoče primerno za osnovno srednjo šolo, ne pa več za nas. Ampak dejstvo je, da jih zbudimo in lahko zelo enostavno potem nadgrajujemo snov. Ne? Ko mi podamo eno vprašanje, vidimo, ok, 90% jih je narobe odgovorili, dajmo jih še enkrat skozi, gremo še enkrat obnoviti, zakaj ste tako mislili. Ne? Tudi vi dobite neko povratno informacijo o tem, se pravi, jaz običajno delam tako, da odpredavam neko snov, prikažem neko snov, potem gremo pa na Kahoot in vidim, koliko so dejansko v bistvu dojeli, koliko so dejansko absorbirali tega znanja, kje je pa potrebna še nadgradnja.
Moram reči, da glede na povratne informacije strani študentov je v bistvu bil Kahoot zelo dobro sprejet. Tukaj le je samo en izsek iz nekega odziva, ki ga imamo v spletni učilnici, kaj jim je v bistvu najbolj všeč bilo pri predmetu. Na tisti lestvici, kjer so kritizirali, se Kahoot ni znašel. Druga bolj formalna oblika je pa recimo Moodle quiz. To je namenjen recimo za kakšno testno preverjanje. Mi tudi izpite s pomočjo Moodlovega kviza izvajamo, se pravi, da imamo izpite v obliki kviza. Je bolj formalno, pa točno imamo pač izračun doseženih točk, ni tekmovanja, ne, ampak samo pregled, koliko jaz dejansko znam, kje se trenutno nahajam. Tako da tudi zelo koristna zadeva. Ugotovili smo, da poleg tega, kar pa mi študentom ponujamo, pa študenti tudi veliko neformalno sodelujejo, se pravi, uporabljajo v neformalne skupine v različnih okoljih. In kar lahko rečem je, da lahko samo spodbujamo izmenjavo teh mnenj, se pravi, da ne samo, da sodelujejo takrat, ko so skupaj v predavalnici, ampak tudi takrat, ko so nekje ločeni fizično, da imajo še vedno možnost sodelovati in rajši sodelujejo, recimo raje, kot bi se pogovarjali v ekipi na Teamsih, se pol oni v teh svojih skupincah, kjerkoli jih že imajo, pogovarjajo. Ok, še mojih zadnjih nekaj minut za predstavitev te učilnice, kot sem omenila, kako, se pravi, zdaj ste videli malo področje informacijskih sistemov, zdaj gremo pa na področje zdravstvene nege, kako smo pa v bistvu mi pripravljali eno spletno učilnico za izobraževanje medicinskih sester na področju zdravstvene nege. Predstavila bom najprej malo teh prototipnih variant, potem pa še, kako zgleda zdaj končna rešitev. Namreč, v letu 2018, ko smo mi začeli s tem projektom, nekako na področju zdravstvene nege še niso vedeli, kaj bi počeli s spletnim izobraževanjem oziroma kakšne so sploh možnosti, kaj sploh lahko naredimo. No in zato smo jim ponudili različne rešitve, recimo za skupnost Prax Community of Practice smo postavili eno možnost, da recimo izmenjujejo mnenja preko forum. Potem smo za bralni klub predstavili 4 različne možnosti, da imajo live chat v bralnem klubu ali da se dejansko srečajo na videokonferenci ali pa uporabijo nek forum. Potem različne interaktivne vsebine, kako jih lahko uporabljajo, se pravi videoposnetki, zunanji viri, preverjanje znanja, ne, to, kar sem vam že prej prikazovala v H5P-ju, je tole vse skupaj razvito. Potem, da lahko naredimo tudi tako imenovano e-knjigo, kartice, ki jih obračamo in dobimo pravilne odgovore. Potem sprotno preverjanje znanja tudi v videoposnetkih in na ta način se prav omogočamo interakcijo še študentom. Predstavili smo jim tudi možnost, recimo, kako bi lahko časovni trak ukomponirali v svojo rešitev, kako recimo uporabimo neko odločitveno drevo, tukaj je primer odločitveno drevo za pomoč pri izbiri, kateri statistični test naj uporabim za svojo raziskavo. Ne. Zdaj študent preko te aplikacije odgovarja na določena vprašanja in na koncu dobi odgovor, se pravi tukaj v prvi vrsti tole je odločitveno drevo in na koncu, ko odgovori na vprašanja, dobi rezultat. V tem primeru raziskave uporabi Mann-Whitney test. Ne. Potem smo predlagali, da uporabljajo tudi slovar izrazov, neznanih izrazov v spletni učilnici, lahko tudi samo interaktivno knjigo, ki vključuje interaktivni video in ta je dejansko potem na koncu tudi obstala v končni rešitvi. In izgleda nekako takole, zdaj žal mi čas ne bo dopuščal, ampak sem vam želela tole še malo predstaviti, bomo pa samo takole pogledali, kako zdaj ta interaktivna knjiga izgleda, se pravi, kako medicinske sestre lahko na osnovi tovrstne aplikacije, na osnovi spletne učilnice razvite v Moodlu, pač izpopolnjujejo svoje znanje in se dodatno izobražujejo, se pravi, takole preverjajo znanje, imajo možnost raziskati kakšne dodatne vire, in na koncu v bistvu še preverjajo svoje znanje,
dobijo povratno informacijo o tem, kako uspešno so reševali ali pa reševali posamezna vprašanja. Dobijo tudi podrobnejšo povratno informacijo, kje mogoče rabijo še dopoln znanja, in na koncu pridobijo še en certifikat o tem, kaj je pravzaprav tisto pač potrdilo, ki ga lahko predložijo zdaj za kakšen predmet ali pa karkoli se pač posamezna inštitucija odloči, ker tudi tole je ena odprta platforma, ki jo lahko uporabljajo različne inštitucije. Ok, smo že pri povzetku, v zadnji minuti. Po mojem mnenju je IKT danes obvezen del študijskega procesa, z njim študente bolj aktivno lahko vključimo, lahko spodbujamo sodelovanje, lahko prilagodimo, se pravi, individualno delo, lahko jim diferenciramo njihovo delo, ponuja zelo veliko različnih možnosti, kako študentom predstaviti vsebine. Mora biti pa spletna učilnica dobro strukturirana, čim bolj smiselno je z vidika izvajalca, da si delo čim bolj avtomatiziramo oziroma to preverjanje dela, da avtomatiziramo, da določimo študentom časovne omejitve do tega roka in potem nič več. Dejstvo je, da je v začetku zelo veliko truda vloženega, ampak naše izkušnje lahko rečem, da so pozitivne, da študenti veliko raje, veliko bolj sodelujejo in imajo tudi bistveno boljše uspehe tisti, ki pri vsem tem sodelujejo.